Ja, gremo seveda na zmago, da se uvrstimo v naslednji krog. Vemo, da bo težko, ker imamo dosti težko skupino, sploh Italijanke so favoritinje skupine, ampak mi bomo dali vse od sebe in se bomo probali uvrstiti v drugi krog. Kako dobro ste pripravljene na to? Ja, zdaj smo vse trenirali za te kvalifikacije, tako da mislim, da smo vse v redu pripravljene. In mislim, da ne bo problem. Kakšno vzdušje v reprezentanci? Ja, vzdušje vlada super v slačilnici, smo vse sproščene, med seboj smo prijateljice in super vzdušje.